Ohej vsi skupaj, dobrodošli pri meni doma. Ej, ampak, kako pa tole diši, prav najbolj popasala tale kavica zdajle pred treningom, res. O! O, Hana! Anže! Hej, bravo! Ej, tako, kavico sem si že skuhal, tako da bom zdaj res za par minut kraj za trening. Kavo? Ja, kavo, ja. Ej, ampak vse je okej, če jaz pijem eno kavo pred treningom, ne? Ker itak pol pokurim več kalorij, pa tudi več energije imam, ko treniram. Lej, kava vsebuje kofein in mogoče boš zaradi njega res tekel malenkost dlej in malenkost hitreje. Tako da ena kavica pred tekom, kar prvoščijo. Ampak ne pretiravim, eno maks. Ok, pa bomo pa mi naredili zdaj eno mehno pauzico, da jaz tole kavo popijem, pa gremo pa trenirati. Ej, preden začneva s treningom danes, te moram še nekaj vprašati. Saj si kaj pojedel, a ne? Veš kaj, ne. Ne, rekel sem si, da bom kar na tešče. Letika na tešče je pa tako. Uporablja se predvsem za izgubljanje maščobnih oblog, ne pa tok za tekaške priprave na maraton. Tudi prepogosto ti ga ne priporočam. Vkolikor boš tekel nizko intenzivno, greš lahko na trening na tešče. Vkolikor pa bo trening bolj intenziven, pa priporočam, da prej nekaj zaužiješ. Pazi tudi na primerno hidriranost pred in med tekom, ampak v vsakem primeru boš pa po treningu mogel zaužiti en kvaliteten obrok. Tako da jaz predlagam, da kar en takšen obrok priprava, da boš naslednjič vedel kaj pa kako. A si za? Ha, jaz sem že v nizkem štartu! Ne, štekaš. Ker kao lauf, ker kao teč. Pozap. Skratka, priprava bo eno čisto enostavno jed, ki se reče španska tortilja in je primerna za tale čas, se vključuje sestavine, ki jih imamo praktično vsi doma. To so krompir, čebula, jajčka in pa olivno olje. Segreješ ponev, vlijaš nekje 2 do 3 decilitra olivnega olja. Na katerem boš prepražil čebulo, ki smo ravno kar naseckali. Samo še eno kuhovnico najdem. Medtem, ko pražiš čebulo, bi lahko vmes narezal krompir, zvali sem ga že prej, tako da ga dodaš. Ko se tole praži, bova midva ubila 6 jajček teremo. Takole je krompirček se spekel, zato ga preloživa v posodo z jajčki. Takole, jajce in krompir zmešamo skupaj. Samo tako gosta zmes. Posoliš po želji. Še enkrat dobro prevešaš. Ukriveš s folijo. Te pustiš nekje 10-15 minut, da se vse dobro skrepije. Tako da, vzameš drugo ponu, jo segreješ, daš kakšno kapljico olja gor. In pa ove zmes, ki je te 10-15 minut vključivala, lepo vdujevamo. Lahko razporediš po ponvi in pečeš eno minuto na res močnem oknu in pa 2 minute na malo šipkejšem. Evo, kaj je na eni strani spečena, jo moramo pa obrniti. Vzameš en večji krožnik, vzameš pa pokriljaš, opa, da fan pa si pripravljen. Hop! Aha!
Ej, bravo, Anže. In pa, pospečeva še z druge strani. Ej, tole zgleda vrhunsko. Res. Alan, odlično sva tole popravila. Boš poskusil? Ja, ne bo šlo, ne. Ampak za umetniški vtis ti dam pa desetko. Evo, mi tudi v izolaciji poskrbimo za primerno prehrano in pijačo za naše bodoče tekaške podvige. Za takrat, ko bomo dejansko lahko šli ven teči. Tako da vsi tekaški navdušenci, ki ste zdaj doma, ni panike, da se. Da se poskrbeti za primerno prehrano tudi doma. Zdaj pa, za podrobnejše nasvete in recepte obišči Lidlovo spletno stran, na Facebooku pa nam lahko postaviš kakršnokoli vprašanje z področja prehrane in gibanja v izolaciji. Mi bomo pa z veseljem pomagali. Ampak res ne pozabi. Tokrat moramo!